Dragi zakonci, javljam se vam z Golovca, hriba nad Ljubljano, kjer pravkar tečem, treniram orientacijski tek, pa več o tem malo kasneje. Zdaj pa gremo do druge točke. Evo, tule je. Takole. Drugo sem našel. Zdaj pa se bom tlele usedel dol in poskušal primerjati orientacijski tek z našim življenjem. Glejte, orientacijski tek je gibanje po neznanem terenu, polnem presenečenj, včasih tudi nevarnosti. Na križiščih se treba hitro, učinkovito odločati med prav in narobe. A ni to malo podobno našemu življenju, ko se je treba gibati po neznanem terenu, ko se je treba gibati po težkem terenu, polnem presenečenj, ko je treba na križiščih v našem življenju se odločati med prav in narobe. V orientacijskem teku nam lahko marsikaj pomaga in z marsičem smo opremljeni, da nam gre lažje. Evo, prvo kot prvo imamo mi na razpolago orientacijsko karto in kompas. Evo, upam, da se je tole kaj videl. Teren, narava je nekaj, kar je Bog ustvaril. Je naše življenje. Orientacijsko karto smo pa ustvarili ljudje. Da si pomagamo pri gibanju po neznanem terenu, težkem terenu, terenu polnem presenečenj. Kompas je nekaj, kar je eno pravilo, ki nam je od Boga dano, on stalno kaže na sever. Kompas stalno kaže na sever. Imamo eno zagotovilo, da nekaj na terenu bo pa stalno. Vse okoli nas se spreminja, ampak kompas je stalen. Lejte, in karta je lahko dobra ali slaba. Lahko je dobro narisana, dobra ponazoritev terena, lahko je pa slaba. In slabo karto se zgubiš, z dobro karto se lahko znajdeš. Zdaj, se pravi, teren je ustvaril Bog, človek je ustvaril karto in človek je pogruntal svojo glavo, ki jo je seveda Bog zastavil kompas. Jaz imam kompas in karto primerjam s Svetim pismom. Lejte, Sveto pismo je odlična, najboljša ponazoritev tega, kar Bog želi od nas. Nam pomaga, da se na križiščih naših poti, na težkem terenu življenja, hitro in učinkovito odločamo med prav in narobe. Zdaj, karto je treba se naučiti brati. Karto je treba vzeti v roko, jo preštudirati in kompas se treba naučiti uporabljati. Jaz se spomnim svoje prve orientacijske tekme, ko sem sicer imel kompas, ampak ga nisem znal uporabljati. Obvisel je za mojim vratom in je bil popolnoma neuporaben. To pomeni, Sveto pismo je treba vzeti v roko in ga je treba študirati, da vidimo, kaj ko nam lahko Božja beseda razodeta, Božja beseda pomaga na težkem terenu življenja se odločati med prav in narobe. Midva z Marinko to delava, študirava zdaj to Božjo karto, Božji kompas, pomišljaj Sveto pismo, šele neki let in midva vidva, kako nama to prav pride. Lejte, ko te otrok pubertetnik nekaj praša, nekaj zagulenega, nekaj težkega, nekaj, kar te preseneti, takrat je treba imeti odgovor pripravljen in takrat je treba povedati nekaj, kar je resnica, kar temelji na resnici in resnica je zapisana pravom v Svetem pismu. Tole se meni nekajkrat pri otrokih zgodilo in vam povem, ni večjega vesela, kot je to, da človek lahko odgovori nekaj, za kar veš, da temelji na Božjem, torej večni resnici. Zato rabimo vero, lejte, čist malo vere, tiste navadne
vere velike kot gorčično zrno. In ta vera nas bo pripeljala do tega, tudi preko preizkušenj nas bo utrdila in nam bo pripeljala do tega, da bomo hoteli biti bliže Bogu, da bomo hoteli biti spoznavati, kakšen je Bog, kaj njegov učlovečeni sin je počel na zemlji, kako je to počel, in pravzaprav želimo postajati njemu podobni. To je naš cilj. Tako kot pri orientaciji je cilj, kaj? Da najdeš vse točke. To je prvi cilj. Da najdeš vse točke, dobro, pri športu v čim krajšem času. Jasno, to je šport. Pri življenju ni treba vse delati v čim krajšem času. Ampak najdemo vse točke. To se pravi, na vseh križiščih smo se odločili zaprav. In naš cilj, naš življenjski cilj je kaj? Priti v nebesa, ti, tvoji bližnji in še kakšen, ki mu poveš za Božjo orientacijsko karto, za Božji kompas. Lejte, pri orientaciji smo mi opremljeni. Tekači smo opremljeni s takimi posebnimi čevli, ki imajo špičke in te špičke nam pomagajo po terenu. Potem imamo kapo, evo, tako fajno kapo, ja, diževa kapa, imamo take hlače, imamo take majčke, ki odbijajo grmičevje, ki se ne zataknejo v vsak trn, ki nam pomagajo, da se skozi teren prebijamo čim lažje. V rukzaku, kadar je dolga orientacija, nosimo sabo okrepčilo. Evo, nosimo sabo okrepčilo. Vodo, ki nas osveži. Zdaj tole sem jaz potegnil to okrepčilo, zapisano Božjo besedo. Jasno, da orientacisti ne laufamo s tako debelo knjigo po terenu, ampak sem jo vseeno vzel sabo. Te stvari nas med potjo krepčajo, prav podoben kot zakramenti, sem si predstavljal. Lejte, mi gremo k maši, k sveti Evharistiji, prejemamo krepčilno Jezusovo telo, zato da lažje laufamo skozi življenje, zato da se manj zatikamo v grmovje, da se manj poškodujemo, da nekako lažje v eni taki moči gradimo odnose, tudi že pravimo, za katere je vredno živeti in jih prenašati naprej. Odnose z Bogom, odnose med možem in ženo, odnose z otroki, odnose z našimi bližnjimi, starši, prijatelji, sodelavci. Glejte, še tole, dragi diževci, Bogu hvala, da lahko tečem. Prav lahko bi se zgodilo, da bi pred parimi meseci tekel zadnji krog. In iz tega, z tele moje levkemije, kot veste, sem prestal levkemijo, so me reševale vaše goreče molitve. Z vse to se vam lepo zahvaljujem, dragi zakonci. In želim, da dobro tečete skozi vaše življenja, da se dobro opremljate, da se stalno opremljate znanjem o tem, kaj Bog želi od nas in da se stalno krepčate z zakramenti, ki nam jih naša cerkev daje. Vse dobro vam želim in obilo blagoslova na vseh vaših poteh.